za baleto pripravljam sami majice, vabila, darila pa sceno, kakšno bomo imeli. Meni to ful veliko pomeni, ker pač vem, da ne bom nikoli več na tej šoli. In to je ta, da se zadnjič poslavljamo. Tudi naslov se zberajo sami, tak na svojih krilih. Bom vsak poletel nekam v svet in bo vzel svojo pot in bo šel tja, kamer bo hotel, ker pač bo to delo, kar bo hotel v življenju. Ne? Ko gledamo stare fotografije iz osnovne šole, smo se zabavali zelo, pač, ko smo videli, kakšni smo bili, kako smo se spremenili in vse stvari, ko smo jih delali tudi na vseh dnevih in v šoli. Ja. Od šole sem dobila veliko znanja. Veliko izkušenj, ko smo delali električni avto na šoli, pa veliko novih prijateljev sem dobil. Učiteljem smo nagajali, močeli. Ja, sem se zaljubila. To znanje, ki sem ga zdaj pridobil, bom pač nesel naprej v svet in tako sem tudi veliko sem se zapomnil. Čitlom ne bom pogrešala kaj preveč, no. Mislim, mogoče kakšne par izjem. Jaz bom pa par učitlo pogrešala. Ja. Večina jih je, to bo fajn. Malo me je strah glede tega, ker ne vem, kako bo z avtobusi, pa kako bo s prijatelji, kako me bodo sprejeli pa to. Ne bom imela več časa za pač druženje. Drugač pa je v redu, kako mi čaka, da bom spoznala nove ljudi, pa sprejela v svoje zmožgane več znanja. Imam že neke vidike za prihodnost, ne? In bom lahko pač nadaljala to pot. Ko me čakam na nov svet, kako se bojo odprla mi nova vrata.